Ej, folk, še to sem pozabil, prej ko sem snemal. Imam tudi Instagram, Zerjal Marko, in ful bi mi naredili uslugo, če bi me lahko followali. Vse gor tudi objavljam neke smešnice in podobno, tako da na kaj sem, po moje se splača. Ok, zdaj pa video. O, glej, koga se vidi! Dobrodošel ali dobrodošla na še en video o oglasih iz Bolhe, ki ga sponzorira Uvi. Bi radi imeli tako fancy stol, kot ga imam jaz, ali pa tako carsko računalniško opremo? Pejte na uvichair.com in uvigear.si in uporabite mojo kodo MARKOZ za 15% popusta. Ok, to je to za moje reklame. Zdaj pa gremo še pogledat, kakšne ste mi našli na Bolhi. Drva mešana, prevladuje borov les, sušen 5 let. Prodam, ker so se podrla, pa se mi ne da pospravljat. Jesus, ta pa ne bo lik zmagal nekih nagrad za marljivost. Kaj, če mu pade kozarec po tleh in se razbije, gre po metlo in smetiško ali po nepremičninskega agenta za novo hišo? Staro šolsko leseno ravnilo. Wow, res eno ravnilo od kurt. Košara za mačke. Kaj, prav izključno za mačke, če daš notri sadje, jo raznese. Prodam košare za mačko ali manjšega psa. A ja, zdaj pa kar še za manjše pse, a? Kot da bi dal ven oglas, iščem žensko za seks ali pa manjšega tipa. Jane Mosley, obvladovanje moških, priročnik za ženske. Zakaj dobivam občutek, da je to okej, ampak če bi pa nekdo napisal knjigo Obvladovanje žensk, bi ga feministke križale? Kaj ni res? Nekdo je spisal priročnik za psihološko manipulacijo celotnega spola. Le kje so pa zdaj vsi protesti Inštituta 8. marec? Sonček iz Kranja. Sem 56-letni poročen moški iz Kranja. Tukaj iščem žensko za malo popestritve, razvedrila. Pa s tem ne mislim nič slabega, saj smo samo ljudje, ki se radi družimo z nasprotnim spolom. Če sem ti morda veš, se javi na mail prijazen.prijatelj. Ljubi bog, to je nekaj najbolj čudaškega, kar sem kdaj prebral. Pa s tem ne mislim nič slabega, saj smo samo ljudje, ki se radi družimo z nasprotnim spolom. Nogavice S011 red. PS, med odnosi jih lahko pustite kar oblečene. Za razliko od običajnih nogavic, kjer ni šans za kaj takega. Vsi vemo, ali daš nogavice dol, ali se ti ne boš dal. Kategorija: povečanje penisa. Okej, čakaj, kaj? Kam točno si ta folk natika te nogavice? Mislim, pol ni čudno, da jih običajne nogavice malo motijo pri odnosih. Ustna vodica za oralni seks, mentol. Head Deep Throat je odličen anestetski sprej priznanega proizvajalca Doc Johnson, ki bo poskrbel za neverjetne občutke med oralnim seksom. Ženskam bo prijal prijeten okus mentola, pa bo dal izjemen občutek, kakršnega še niso doživeli. Kaj? Komu? Ta zadnji stavek nima nobenega smisla, kjer je nepismenež je to skracal skupaj. In kaj je sploh poanta tega izdelka? Zakaj rabiš ustno vodo za oralni seks? Kateri ženski tako smrdi iz ust, da se jih mora odišaviti za tvoj kur? Igralni denar 500 evrov. Prodam igralni denar 100x 500 evrov. Odlična kakovost. Ja, igralni. Samo sem precej siguren, da ko ga nariš tako podobnega pravemu, ne igraš več Monopoly, ampak ponarejanje denarja. Pazi, ker tukaj te pridržijo v zaporu za malo več kot dve runde. Leseni velikonočni zajčki. O moj bog, kaj je to? Predam doma narejeni leseni zajčki. Vsak zajček je unikaten, zato so vsi rad slični. Ja, tudi tvoja slovnica je precej unikatna, ker ene besede so čisto rad slične od tistih v slovarju. Dvakrat dvojni V ena, stara nemška knjiga, erotična zgodovina 1930, sveta družina vzor. Erotična zgodovina in vzor krščanskim družinam. Mislim, sej kul, cool, da se na Bolhi za vsakega nekaj najde, ampak mogoče ni jih treba, da se najde prav v istem oglasu. Stara dekorativna banana. Dekorativna banana iz 80-ih let z oznako Larms je posrebrnena, 3 grame srebra. To banano mi je postalo full folka in mislim, da razumem, zakaj vas spomni name. Ker malo mi je res podobna, veš. Od zunaj nič posebnega, ampak od znotraj pa skriva zaklad. Ne, sej ne, ker je grda čudaška in iz 80-ih. Mini TV, radio. Simbolično, za kavo, čokolado. Za kavo ali čokolado? Bodimo iskreni, ti ne prodajaš stvari. Ti preko Bolhe organiziraš, da ti hodi folk na obisk. Napihljiva igrača, fantek, naprodaj.
Prosim, rečte, da je to mišljeno kot igrača za otroke. Prosim! Slovenska zastava, mala. Wow, nekdo že res lep čas ne bere novic. Feminizem za začetnice, več avtorjev, založba CF2000. Feminizem za začetnice. Super knjiga, če vas je kdaj zanimalo se pridružiti kultu, pa niste vedli, kje začeti. Prodam Corona Toaster popolnoma izpraven. Cena ugodna, 10 evrov. To so te korona razprodaje. Prodam ugodno, samo 10 evrov. Joj, zakaj noben noče moje korone? Slivovka. Ja, to me bolj kot na slivo spomne na kakšno melancano. Lesen motor. Prodam lesen motor, primerjen za darilo obletnice. Prvi motor, ki ne samo da ga lahko, ampak ga moreš voziti pijan. Tako neumno, da je dobro. R. Kirševan. Ej, ta tip je ukradel idejo mojega celotnega kanala. Ptuj. Igre za PS4. Wow, v tem oglasu ena stvar ni prav. Naslov je Ptuj, slika je narobe obrnjena, kategorija male živali, glodavci. Jaz rajši ne bi kupil teh igric, ker glede na računalniško pismenost tipa, ki jih prodaja, jih po moje ni dal v PlayStation, ampak si jih je podajal kot frisbi. Dva orgonska srčka, orgoniti. Ej, za nič na svetu ne bi kupil teh dveh orgonskih srčkov in orgoniti. Orgonit je android, ki ima v svoji formaciji tudi alkimistično delovanje. Tudi naša telesa so androidna, saj so sestavljena iz organske in anorganske materije, tako kot orgoniti. Android ne pomeni nekaj, kar je sestavljeno iz organske in anorganske materije. Androidi so roboti, vi prokleti šarlatani kret... Ah, se ne vem, zakaj sploh skušam argumentirati s tem folkom, sej nima veze. Ja, orgoniti so čudežni androidi, ki srkajo slabo čarovnijo iz vesolja. Šur, zakaj pa ne? Itak cepivo proti neumnosti ne obstaja. In tudi če bi obstajalo, ga budale tako ali tako ne bi hotel vzeti, ker povzroča avtizem. Nagačene živali. Ha, poglej to mačko, ko škili. Ja, ni čudno, da ni uspela zbežati lovcu, če ni vedla, iz kjere strani jo strelja. Traktorska guma Pitlas. 420/70, R28, nova. Ja, nova. Taka cela od praha in dreka je prišla direkt ven iz škatle. Prodam večje ročno klesane kamne. Cena 1000 evrov. 1000 evrov? Kdo jih je klesal, Michelangelo piz? To smo mi, Marija Vogelnikova, 1944. Prodam lepo ohranjeno knjigo. Platnice se ne držijo več knjige. Ja, lepo ohranjena, samo ne odpirat, ker razpada bolj kot latojna... kariera. Vibrator za beton, Perles. Ja, prvotno je bil sicer narejen za upokojene porno igralke, ampak deluje tudi na betonu. Modrc, 75B. Kaj je 75B? Ja, rabim en tak modrc, ja. Kje si rekla, da imaš telefonsko? Podarim konjski gnoj. Podarimo konjski gnoj, lasten prevoz in naklad. Prevzem v okolici Kopra. O, glej, obstaja zastojn gnoj v okolici Kopra, ki niso moji videi. Stara jugoslovanska zastava. Cena 100 evrov. 100 evrov za eno zastavo? Ni pa čudno, da te jugonostalgiki ne verjamejo v prosti trg, če jih pri zastavah toliko nategujejo. Mislim, za ta cash ne dobiš stare zastave, ampak staro zastavo. Druge znamke. 1934, 3456 km. Rabljeno vozilo. Ali je to napačna slika, ali bi mogel nekam napisati, da je ta avto bil v res konkretni nesreči. Oziroma, kot se temu reče na bolhi, srednje ohranjeno. Nemški porno časopisi. Stanje rabljeno. Če kdo to kupi, upam, da imate še kje razkožila za roke doma od korone. Ma ne samo razkožila, če kje od tega lista so tudi rokavice in maska obvezna oprema. Trampolin, lahko skačeš. Lahko skačeš, opis stoletja. Me zanima, kakšne ima ostale oglase. Kondomi, lahko se jeb. Starinska lesena škatla za brivski pribor, ogledalo. Lahko jo imate kot staro ogledalo, ali pa kot najbolj hipsterski etui za tablice na svetu. Staro stensko držalo za vžigalice. Okej, kaj the fuck je tole?
set šestih zanimivih stenskih držal za vžigalice iz začetka 1900. Misliš šest srhljivih stenskih držal? Zakaj to zgleda vzeto direkt ven iz nekega horror filma? Lahko držijo vžigalice tako na steni, kot v tvojih nočnih morah. In to je to za danes. Če vam je všeč to, kar delam in bi me radi podprli, si naročite kaj mojega pohištva ali pa majic, ali pa samo pridite na kakšen moj livestream in mi kar fuknite 100 evrov kot slow muzika zadnjič. Ja, še vedno sem malo v šoku. Ajde, folk, se vidimo. Čau.